ki delamo olje, ekstra deviško olje z liofiliziranim čilijem. To je čili sušen s postopkom liofilizacije, kjer se v vakumu suši v ekstremno nizkih temperaturah in tako ohranimo vso okus, vso barvo, vso aromo in vse skoraj vse prehrambene vrednosti. Pogledamo, čili so torej tudi različne jakosti, ne se verjetno ste poskrbili take, da so bolj rahle švohne, bomo rekli, da vse tisto močnejše. Mi nekatere imamo zelo švoh, nekatere imamo močnejše, ampak pole delamo take recepture, da so pač primerni za določene ljudi, določene jedi in tudi za visoko kulinariko, ker ne povozijo hranje, naša olja so dodatek, tako da naredimo boljše jedi, da jih ne, pač, da ne pekočina prevlada. Lahko to olje potem, dobro, tu smo na Štajerskem, kjer mogoče so malo manj vajeni, ne, olivnega olja pa tako, ne, ampak vendar to olje je lahko in v solati in zraven pri kaki, kot ste rekli, dodatek, kaki jedi, golažu, kje. Mi dajemo recimo na testenine, na pice, imate razne jedi, ko so indijske jedi, pa še zraven, recimo lemon drop, ki ga imamo tamle, najbolj paše na piščanca, na ribo. Drugačen moj najljubši je oranž habanero, ki je malo bolj sladek, malo bolj tak zelo lepo se razširi toplota po ustih in je izjemno dober skupaj s pomidori. Če samo še to, ker tukaj vidimo, ne, da ste tudi, imate tudi eno medaljo, kje pa se je to dobila? To smo pa dobili v Bruslju na Superior Taste Award, se kliče, je pa tako najprestižnejša trenutno za kulinarične izdelke nagrada na svetu in smo na to zelo, zelo ponosni.